za besedo. Morda bi jaz v tem svojem prispevku dal še nekatere druge poudarke, delno povezane z dogajanji na tem področju lokalne samouprave, delno v povezavi z novo koalicijsko pogodbo. Eno področje, ki ostaja neurejeno, je problem pokrajinske ureditve Slovenije oziroma decentralizacije. Kot veste, smo v mandatu 2004-2008 oziroma leta 2006 takrat sprejeli spremembo ustave in to decentralizacijo tudi zapisali v ustavo. Ampak od takrat do sedaj se nikoli ni zmoglo oblikovati ustrezna politična večina, ki bi to določbo udejanila. Zdaj, tokrat je v tem mandatu prvič oblikovana neka ideološka večina, ki pokrije več kot dve tretjine političnega prostora in jaz upam, da bo to, kar so zapisali v svoj program, to se pravi uvedbo pokrajin, tudi uresničeno. Zdaj, problem pri tem, ki nastane, je, da ne bo to neka slamnata pokrajinizacija oziroma uvedba pokrajin, ampak da se bo ta decentralizacija s prenosom pristojnosti, nalog in tako naprej in tudi z viri sredstev tudi dejansko naredila. Druga stvar, kar se da zaznati v tej koalicijski pogodbi, je to, da je en pomemben del, kar zadeva lokalno samoupravo, namenjen povezovanju in združevanju občin. Oziroma po domače bo ta koalicija naredila najbrž vse, da se bo določeno število občin ukinilo. Zdaj, ta ukrep bo zadev predvsem periferijo, predvsem manjše občine, se pravi tiste občine, ki so bile do uvedbe lokalne samouprave leta 1994, pravzaprav to so bila ta področja hendikepirana, ker jih iz velikih centrov niso ustrezno in so razmerno pokrivali. Prej so kolegice povedale, da se je s to reformo lokalne samouprave veliko naredilo. Veliko naredilo predvsem na tistih področjih, ki so redko poseljena. Tam so ljudje pravzaprav prvič dobili priložnost, da so se sami odločali o tem, kaj so njihove prioritete. Pripravili so projekte, ki so bili sofinansirani s slovenskimi viri ali z evropskimi viri. In če bo ta proces stekel v nasprotno smer, bo to v veliki meri pomenilo, da se bo proces pozabe teh področij pravzaprav nadaljeval. Zdaj, to, kar ima zapisano v koalicijski pogodbi, je v veliki meri nadaljevanje tega pristopa bivšega ministra Viranta, ki je v reformi lokalne samouprave v zmanjšanju števila občin videl neznansko velike prihranke. Vendar temu ni tako, tudi predvsem pa se bo s tem, če se bo to naredilo, poslabšalo dostopnost področji do tistega, kar mora lokalna samouprava nuditi. Če se leta 1994 ne bi zgodila reforma občin, bi še marsikje imeli makadam, bili marsikje še brez vodovoda in brez drugih objektov, tako pa se to vse izvedlo. Zdaj, vlada sedanja, očitno Cerarjeva, bo tudi ta pristop zagovarjala, kot tudi nekateri drugi, ki so, tudi Virant, ki so zagovarjali to združevanje občin, so to argumentirali predvsem s tem, da občine ne morejo same preživeti. Vendar ob tem so vsi pozabili, da materialno podlago za proračune občin določa zakon, oziroma določajo zakoni. In to neposredno. Odvisno od tega, nekoliko recimo dohodnine nameni se zakonom vlada za lokalno samoupravo in koliko ga sama vzame, je odvisno tudi stanje, materialno stanje občin. Če z uvedbo zakona o nepremičninah vzameš izvorne proračunske prihodke, to se pravi nadomestilo za stavbno zemljišče in ostale, potem s tem neposredno posegeš tudi v materialno bazo občin. In na tak način ne argumentira, da občine niso sposobne same preživeti ali same financirati svoje dejavnosti, je problematično, ker
če bi zastavili model financiranja občin drugače, bolj benevolentno do občin, je pač stanje na tem področju povsem drugačno. Vedno ali pa praviloma vedno se je kot cokla razvoja občin pojavila država in njena birokracija. In jaz mislim, da bi morali predvsem na tem področju narediti ključen preboj, to se pravi izvesti debirokratizacijo. Če samo navedem nekaj primerov, ne, vi veste, da je ali pa bo ostalo nepočrpanih 238 milijonov evrov za iz kohezijskih sredstev, zato ker vlada dve leti ni bila sposobna podpisati dokumentov za izgradnjo vodovodnih omrežij po, mislim, da 11 projektov, čeprav so že večina teh imela izbrane izvajalce, ne samo, da so dobili gradbena dovoljenja, ampak tudi izbrane izvajalce. Spomnite se tudi mandata Boruta Pahorja, ko je vlada odzela in spremenila namene za del sredstev, ki so bila namenjena pokrivanju belih lis oziroma izgradnji optičnih omrežij po perifernih področjih. Spomnite se lahko tudi prerazporeditve sredstev iz kulture, mislim, da šlo za 60 milijonov evrov, ki so bila namenjena investicijam v kulturne objekte, pa jih je vlada Boruta Pahorja odzela in namenila za druge projekte, praktično skoraj izključno v urbanih središčih. In zdaj, če mi na osnovi tega nekako argumentiramo, da občine ne morejo funkcionirati ali pa da je potrebno to združevati, se mi zdi, da je to nekorektno ravnanje. Še ena zadeva, ki se predvideva v tej novi koalicijski pogodbi, je inštitut odpoklica župana in občinskih svetnikov. Zdaj, načeloma je to v redu, ne, ker proti tistim, ki so storili kazniva dejanja, pač se morajo izvesti kazenske sankcije. Ampak del tega odpoklica je možen tudi že sedaj. Kajti, če računsko sodišče ugotovi, recimo, kršitve, ki so lahko predlaga tudi organu razrešitev predstojnika organa, torej tudi župana. Vendar, dokler to govorijo, ne, in predlagajo, da ta inštitut odpoklica osebe, ne, ki preprečujejo izvajanje ustavnih in pa zakonskih pravic, recimo enega izmed poslancev, potem se iz tega najbrž vidi, da da to ni najbrž resen namen, ampak je bolj namenjeno discipliniranju ali pa političnemu sankcioniranju odgovornih oseb v posameznih okoljih. Če to predlaga Cerar, ne, ki jo onemogoča, ne, s svojo politično ekipo, da bi Janša izvrševal svoje poslanstvo kot poslanec, potem se vidi, da se s tem ukrepom ne misli resno. Če Cerar istočasno predlaga za ministra za pravosodje gospoda Klemenčiča, kateremu je ustavno sodišče kot predstojniku organa KPK je ugotovilo 8 kršitev zakonov v revizijskem poročilu, ki je dokončno, potem se vidi, ne, da bodo ta pravila inštitut odpoklica veljala samo za ene osebe. Najbrž tiste politično neprimerne, ne pa za tiste, ki so jim drugi državni organi, neodvisni organi, ugotovili hude kršitve pri poslovanju v eni izmed preteklih služb. In tu se vidi, ne, da ta vlada, ki se sedaj oblikuje, ne bo poslovala z vzorom, ne, ampak na nek drug prirejen način. Jaz mislim, da gre tu v tem primeru za nekonsistenten pristop, da so ti pristopi nekonsistentni, se je videlo tudi ob nekaterih interpelacijah, ki smo jih sklicevali v prejšnjem mandatu, ko smo opozorili številne probleme proti odgovornim osebam, proti ministrom, vendar politična večina, del tene, oziroma dve tretjine strank sedanje koalicije, prihaja v isto Cerarjevo koalicijo. In najbrž to, kar so podpisali, je namenjeno bolj javnosti, nekemu vzbujanju vtisa, da se bo nekaj resnega tem področju zgodilo. V principu pa se bo to delalo zelo prirejeno in to predvsem politično prirejeno. Skratka, na tem področju
lokalne samouprave predlagamo, da se, predvsem zato, ker je delovala učinkovito, da se ti ukrepi izvajajo previdno, premišljeno in da se v sistem, ki funkcionira dobro in učinkovito, ne posega. Mnogo več je tistih področji, ki ne delujejo, ki so čisti proračunski strošek, ki zraven še delajo mimo zakonov in pravil in tam bi bilo najprej potrebno zadeve urediti in pa sanirati, ne pa najprej se lotiti lokalne samouprave, ki se je pokazala kot učinkovita in uspešna. Hvala lepa.